Naš graf kvadratne funkcije f od x postaja vedno bolj kompleksen. Dajmo si pogledati tale primer. Se pravi, funkcija v splošnem, kvadratna funkcija v splošnem je ax kvadrat plus bx plus c. Poglejmo, kateri členi nastopajo v naši enačbi. Imamo tale člena, kjer je naš vodilni koeficient minus 2 in imamo tale prosti člen, ki je 4. Naša naloga je, da najprej zračunamo teme. Teme je točka, ki ima koordinato P in Q in P predstavlja X koordinato, Q predstavlja Y koordinato. Dajmo najprej zračunati tole točko P. Sprav P ima formulo minus B ulomljeno 2A. B koeficient v našem primeru ne nastopa, zato je enak nič in imamo minus nič ulomljeno 2 krat minus 2 je pa minus 4, kar tukaj nima kaj dost pomena, P je enak nič. Dajmo zračunati zdaj Q. Q je pa minus D ulomljeno 4A. No in naš D, dajmo zračunati D, je enako B kvadrat minus 4AC. B kvadrat v našem primeru je nič, potem pa minus 4 krat minus 2, to je minus 8, pa potem krat 4 je 32, sprav minus 32. Naša diskriminanta je 32. Sem prav tole zračunil. Sprav 32. In imamo minus 32 ulomljeno 4a, se pravi minus 8, 4 krat a minus 2. Minus 32 ulomljeno minus 8 je pa 4. Te dva minusa se uničita in imamo 32 deljeno z 8 je 4. Sprav, naša točka T, naš teme, je nič 4. Sprav, v tej točki je naša parabola ima skrajno točko. Ampak zdaj pa vprašanje, rekli smo, ko je A večji od nič, je parabola obrnjena navzgor. In bo teme v tele točke, bo spodej, bo na dnu parabole. Če imamo pa mi A, vodilni koeficient, manjši od nič, bo pa parabola obrnjena navzdol in teme bo vrh parabole. Dajmo narisati naš graf. Imamo seveda y in x os in naše teme je v točki nič 4, se pravi nič 4. In poglejmo si, kako je obrnjena naša parabola. Naš vodilni koeficient a je minus 2, tole je a, in je minus 2, je manjši od nič, naša parabola bo obrnjena navzdol. No in ker imamo tale naš vodilni koeficient večji od, kako bi rekel, manjši od minus 1, rekli smo, ko se povečuje vrednost koeficijenta a, takrat je naša parabola ožja, takole, je vedno ožja. In tudi v tem primeru bo malo bolj oska, kot če bi bil tukaj vodilni koeficijent 1. Če si narišem še par točk, recimo za y, za x je 1, pa minus 1. Poglejmo, kakšen y bomo imeli. Imeli bomo, se pravi, 1, minus 2 plus 4, to je 2, in seveda je za x minus 1 y enak. Se pravi, imamo 2 in 2. Zdaj pa nas zanima, kje sekamo x os in to zračunamo tako, da si zračunamo ničle. Dajmo kaj zračunati ničle. Sprav, x1 bo minus b plus diskriminanta ulomljeno 2a.
a. Minus b v našem primeru je nič, plus diskriminanta od 32, ulomljeno 2a v našem primeru minus 4. Ne? Ker je a enak minus 2, je 2a minus 4. No in x1, dajmo tole kar na kalkulator začunati. Se pravi, koren iz 32 je 5,65 deljeno minus 4 je minus 1,4. Pa dajmo zaokrožiti takole 1. X2 se pa razlikuje samo v tem, da je tukaj minus, ne? Namesto plusa. In imamo takole. Se pravi, x2, naša druga ničla, bo pa nič minus koren iz 32 deljeno minus 4. Bo pa 1,41. Prav takole. Tole sta pa naši dve ničli. In vidimo, ne, že tele točke nakazujejo na to, da je naša parabola zelo ozka in obrnjena navzdol. Takole recimo. Dajmo si tole našo parabolo zdaj ogledati še na grafu v primerjavi s tistimi prejšnjimi. Ne? Recimo, povedali smo, kadar se povečuje tale vodilni koeficient, se naša parabola oža. No, rekli smo, kadar je naš vodilni koeficient negativen, ne, je parabola obrnjena navzdol. In v našem primeru, zdaj v tele novi, ne, četrti, je vodilni koeficient manjši od nič, zato je naša parabola obrnjena navzdol. In tudi vidimo, tukaj, ne, je tale ničla približno 1,4. Ne. Sprav, tole je naš graf. Ne. Če bi klele dodal plus 4, ne, v tele rdeči, vidimo, ne, tudi ko se povečuje v negativno, ne, se tale parabola oža. Ne. Če bi zdaj jaz povečeval, vidimo, da je vedno ože. V našem primeru je minus 2. Prav tale prvotna je pa iz izhodišča. Ne. Recimo primerjava prvotna, ne, kaj se vse spremeni, če je vodilni koeficient negativen in če imamo tale prosti člen enak 4.